Čivo, ja sam cool guy. Ja sam cool guy. Isto s banijema. Čivo. Sedaj bova tekmovala do mojega doma. On je moj bivši sosed. Tudi prej doma. Zdaj pa stanuje v Šentvidu. Ja. Zdaj bova pa dirkala domov. Jo, se vidimo malo kasnej. Dirkala bova pa na kolesi. On ima ta kolo. Kilimanjaro. Ta kolo. Jaz imam pa Nakamura, lejte, Nakamura. Tole. No, zdaj pa se vidimo med dirko. Zdaj bomo začeli. Tri, štiri, zdaj! Tri, štiri, stoj. Tri, štiri, zdaj! Jo. Sorry. To je že bil prvi karambol, skoraj, ne? Prvi karambol, lejte, prvi karambol, ste videli? Mislim, ni bil čist karambol, ne? Sam bolj ste vi videli, kot pa vi. Ja. To ne, ok, gremo tam. Eva, dirka. Na kolesarsko. Tu. In se da pa dirka. Dirka, mir. Ali bomo prehiteli Arnolda? Dajmo ga prehiteti, Barnija. Prehitmo ga. Prehitmo Barnija. Prehitimo Barnija. Evo. Prehitevamo ga. Prehiteli smo ga. Tam za mano je, lejte. Za mano. Ena nič zame. Ja. Zdaj se bomo ustavili. Rdeča luč. Haha. Prehiteli smo ga, haha, prehiteli smo ga, oh, prehiteli smo ga, ja, zdaj pa dirkamo. Ne, Barnija me je prehitil, ne, Barnija me je prehitil. Ne, cool guy je drugi, ne, prehitevamo, dirkamo, ali bomo prehiteli? Zelena luč na semaforju in šibamo čez in smo čez. Ja, super. Čez smo. Evo. Zdaj ga moramo samo prehiteti. In ali ga bomo prehiteli? Je to vprašanje. Evo, ena točka za Arnolda. Rezultat je 1-1. Izenačenje. Evo, rdeča luč. Ok, sem končal z nas. Zdima, dok se bo. Hej. Pa kaj je? Jaz sem cool guy. Dajte subscriber. Rdeča. Stojimo. Barnija stoji. Kaj rečeš, ko si dobil eno rundo? Ja. To moram povedati, rezultat je izenačen. Zelena, ali bo cool guy prehitel Barnija? To je vprašanje tega dirka. To je vprašanje, ali ga bo prehitel. Če mu ga rata prehiteti, ga je cool guy car. In cool guy je prehitel Barnija. Kje se stavimo? Kje se stavimo? Zdaj sedno etapo, kje bomo z naslednjo etapo? Ne vem. Evo, prehitel sem ga. Rdeča luč. Ustavimo se. Zelena. Zelena. Gremo. Druga točka za cool guy-a. Druga točka za me. Barnija me je prehitel dvakrat. Zato ima dve točki, jaz sem ga pa tudi dvakrat. Dve proti dve. Izenačenje.
Rdeča luč. Žal se je par dnja prej ustavil za to dobijeno točko. Zdaj se gremo po, kdor se prvi ustavil pri semaforju, dobi eno točko. On se je ustavil pri tem semaforju. Prvi, torej imam 3-2. 3-2. On vodi, kaj rečeš, ko vodiš? Ja, nič, vodim. On je... Jaz sem pa drugi, pa imam 2. Okay. No, tamle je naslednji semafor. Tam daleč naprej, ga vidite, spod ni tam, daleč. Čakajte, da se avtobus omakne. Evo, tam je semafor. Ja, tam. Se vidimo tam. Evo, tretji semafor. Ova. Zdaj pa je začasno. Evo, Arnolda, gremo. Gremo hitro. Brem. In rečemo, da je izenačeno. Vsak dobije eno točko. 4-3 za Arnolda. Tam je naslednji semafor. Prehitevamo. Ja. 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 Evo, cool guy je prvi pri semaforju, ena točka, 4-4, izenačeno. Zdaj bova tekmovala, kdo bo šel počasnej, kdo pa hitreje. Ja. Bova videla, kdo bo zadnji. Pa ne smeš čist počas vozit, svoj tempo moraš vozit, pa ne smeš biti čist počas. Ne, greva zelo čim hitrej. Saj ne smeva zelo hiter. Okay. Ne smeva zelo hiter, ja. Ne smemo. Ne smemo zelo hiter, ja. Pači. Jaz si bom natankal rezervoar, zdaj bom pil. Pauza. Jaz pa nimam nič. Pauza, evo. Še malo bolj moraš tako dati, ja tako. Evo, natankal rezervoar, zdaj bomo pa šli naprej. Ajde. Ajde. Kulga je štarta. Varnja je štarta. Kulga je štarta. In gremo. Ne smeš ful hiter vozen. Varnja je prehiter vozu. To, če pride prvi, kaj se mu ne bo štelo, ker je prehitro vozu. Varnja mora bolj počas vozet. Rečte, gledalci, a ste videli to? Prehiter je zašibal. To se pravi, da dobi pol točke. Ov. Pol točke, ker je prehiter zašibal. Pol točke, 4,5 proti 4. Jaz imam 4. Zdaj ga lahko prehitimo, veste. In zdaj rdeča luč. Čakamo. Zdaj bomo malo gasili. Ampak da veste, jaz ne bom iz videa nič izrezal. Jaz bom cel video dal, pa bote videli, kako ga mi nažigamo. Jo. Ja, tako kot moj. Ja, nažigamo. No, v glavnem, bom dal spodaj, da se boste subscribali na njegov kanal. Upam. Ja. No, se vidimo malo kasnej, ker zdaj je rdeča luč. Ena, idemo naprej. Ajde, gremo. Hitro, da ne bo rdeča. Zelena, idemo naprej. Oh, snimamo vlog, jo. Vlog, številka 6. Idemo dalje. Barnija, ne smeš preveč sprintati. Če ne dobiš samo pol točke. Barnija, če boš preveč sprintal, dobiš pol točke. Evo, Barnija je prišel prvi do semaforja. Dobil eno točko. Za Barnija je 5,5, 5,5. Za Cool Guy pa 4. Ja, za Cool Guy pa 4. Barnija zmagal to rundo.
tovarni, aja, prehitevamo. Veš, jaz sem tudi v hotelih, da jo bodo ljudje, pač, da ne bo bolj zanimivo, ne? Štekaš. Ja. Banja, evo, zdaj bo Kungaj dobil eno točko. Evo, Kungaj 5, Arnold pa 5,5. Arnold vodi. Ja, mislim, ne, grozen. Ja, za pol točke. Za pol točke me vodi. Ne smeš preveč za šprintat. A po kolesarski? Ej, pol točke, tliš. Ne. Evo, prehitu. Evo, ena točka za Kulgaja. 6 proti 5,5. Kulgaj zmaga. Ej, ima plaze, rado. Evo. Ne, Barnija prehiteva. Mogoče bo spet dobil eno točko. Tih bota. Smi temu povedal, da preveč sprintam. Ne, Barnija je dobil še eno točko. 7,5. 7,5 za njega. Zame pa šele 6. 6. Izgubljam. Ne. Sedaj ga moram naslednjo rundo prehiteti. Bom pa malo ustavil. Ajde, zelena. Ja. Arno, Barni. Zdaj jaz kao preveč zašibam. Daj ti reč, da si preveč, da sem preveč zašibal. Barni je rekel, da sem preveč zašibal, da dobim pol točke, če pridem na cilj. Ali bom prvi pri semaforju, da dobim pol točke, da bo izenačeno. Evo, prvi pri semaforju. Pol točke. Rdeča luč. Kaj? Semafor nasleden. Evo. Pazi. Gremo čez cesto. Evo, zdaj pa če zmagamo pri naslednjem semaforju. Evo. Moramo zmagati, da dobimo eno točko. In ali bo to čista zmaga, ali bo poraz. Ampak ne, Kulgaj je zmagal, ena točka je njegova. Ne, rdeča luč. Kaj je rezultat? Kaj si ti to naredil? Kaj si prihitil mene? Zdaj je 6, 7,5, 7,5. Ja, zdaj je 8,5. Za mene je 8,5, ker sem dobil ena točka. A ja. Ja, zdaj je Arnold na 5, če bo zmagal. Ja, on je pa vesel. On je pa vesel. Jaz sem pa vesel, ja. No, tukaj lahko vidimo, da smo naredili novo kolesarsko stezo, ja, novo, kaj prej ni bilo. Novo kolesarsko? Tu vidite, tako. To je Gosposvetska cesta, rdeča luč. Čakamo. Zelena, zdaj pa idemo. Ne,
Barni jame prehitel. Ne. On bo pri naslednjem semaforju. Ne. Glejte, Gosposvetska. Lepa. Prenovljena, vse novo. Glejte, vse novo. Vse. Tlakovano, vse. Vse je. Ne, Barni je dobil eno točko. 8 pa prav poti, 8 pa pol. Ne. Barni je dobil eno točko. Bravo, Barni. Izenačeno. Evo, gremo na cesto. Slovenska cesta, tudi prenovljena že. Lep čas. Avtobusi vozijo. Vozijo na metan. To je najbolj škodljiv plin. In zato, če avtobus eksplodira, je kabum. Eksplodira pol mesta. Ja, to je to. To je naša Ljubljana, veste. Jo, Ljubljana. Vse osvetljeno. Barnija je temle. Malo naprej. Dečo lučko ima vzadi. Barnija zmaguje. Če on pride prvi, zmaga to dirko. Ja. Bomo videli, kdo bo zmagal. Ali bo to cool guy, cool guy, cool guy, ali Barnija. In zmagovalec je... Cool guy. Ne, se ne, Barnija je zmagal. Barnija! Kako ste doživeli to uspešno sezono, da ste premagala cool guy-a? Kako ste doživeli, da ste cool guy-a premagala z 9 proti 8 pa pol? 9 pa pol proti 8 pa pol. Kaj pravite? Kaj pravite, Barnija? Vaša izjava? Ne, ja, gori zdaj. Kaj pravite, Barnija? Premagal sem ga, to je bil moj cilj. Sam ga je. In ja, zdaj pride do doma in to je to. Se poslovilo in greva. Ali pa se okar Miljo tukaj poslovila, ali? Ja. Ker je meni samo dir jaz domov. Ajde, čau. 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 Fajn bot. Ajde, subscribejte se na kanal, pa na mojega tudi obvezno. Ajde, čau.